Besedo dajem kar poročevalki. Izvolite. Hvala za besedo, predsednik. Spoštovana komisarka, najprej bi se rada zahvalila vsem svojim poročevalcem v senci, ki so za odlično sodelovanje, ki smo ga imeli na tem poročilu v zadnjih mesecih. Koristi energetske učinkovitosti so v jedru strategije Evropa 2020 za pametno, trajnostno in vključujočo rast že dolgo priznane. V Evropi se trenutno soočamo z velikim izzivom, kako izpolniti cilj zmanjšanja skupne porabe energije do leta 2020 za 20%. Prav zato verjamem, da bi politike, ki spodbujajo energetsko učinkovitost, kot je na primer kohezijska politika, lahko in morale imeti vidnejšo vlogo. S svojim poročilom želim še enkrat izpostaviti pomen izboljšanja energetske učinkovitosti, ki lahko odločilno pripomore k evropski konkurenčnosti, k zeleni rasti in novim delovnim mestom z visoko dodano vrednostjo. Hkrati pa investicije v energetsko učinkovitost predstavljajo priložnost v boju proti premagovanju gospodarske krize in negativnim podnebnim spremembam. Analiza dosedanjega izvajanja ukrepov za energetsko učinkovitost v okviru kohezijske politike je pokazala, da glavni negativni dejavniki ostajajo nezadostno informiranje, finančne spodbude, pomankanje prepoznavnosti ukrepov energetske učinkovitosti in do neke mere tudi neustrezno izvajanje veljavne zakonodaje. Jasno je torej, da so v tem trenutnem programskem obdobju 2007-2013 problemi bolj praktične narave, kot pa povezani z samo zakonodajo. V luči že dogovorjenih sprememb novega zakonodajnega okvira za kohezijsko politiko 2014-2020 smo tako v poročilu nanizali kopico enih predlogov, kako se energetske učinkovitosti lotiti v naslednjem sedemletnem finančnem okviru. Kohezijska politika je namreč eden glavnih vzvodov EU za čimprejšnjo vrnitev evropskega gospodarstva na pot rasti in k dosegu cilja večje energetske učinkovitosti do leta 2020. Nujno je, da države članice uporabo evropskih sredstev za energetsko učinkovitost razumejo kot naložbeni potencial in ne kot strošek. Predvsem prihajajoča namenska razdelitev sredstev Evropskega sklada za regionalni razvoj bo omogočila ustvariti stabilne, dolgoročne programe za izboljšanje energetske učinkovitosti. V luči težkega saniranja gospodarske in finančne krize in omejenih proračunskih zmogljivosti lokalnih oblasti moramo v prihodnjih sedmih letih poskrbeti, da bodo lokalni in regionalni organi lažje dostopali do evropskih sredstev za ta namen. Vključenost vseh nivojev vladanja v izvajanje energetske učinkovite politike je ključnega pomena, zato v prihodnje bo potrebno bolj poskrbeti za to, da se bodo nacionalne, regionalne in lokalne strategije in načrti s področja energetske učinkovitosti, kohezije in okolja bolje uskladili tudi s cilji Evropske unije, kar se do sedaj ni dogajalo. Varčevalni ukrepi so državam članicam močno težili zagotavljanje potrebnih finančnih sredstev za sofinanciranje programov kohezijske politike povezane s to temo. Zato je bistveno, da države v prihodnje poiščijo in izkoristijo nove inovativne finančne inštrumente. Jaz sem prepričana, da je uspešen pristop za pridobitev zasebnega kapitala in javno-zasebnih partnerstvih v modelu širjenja inovacij in preko subvencij in finančnih instrumentov. Evropska komisija že zdaj spodbuja nove inovativne finančne instrumente, a ključno je, da na tej točki predstavi tudi konkretne predloge ter s pravočasno implementacijo in pravno jasnostjo zagotovi uporabo teh inštrumentov. Zagotoviti moramo tudi, da pri gradnji in obnovi socialnih stanovanj poskrbimo, da se konkretno lotimo energetske revščine. To je ena od točk, ki jih posebej postavljam v ospredje v svojem poročilu. Hvala. Danke, Frau Berichterstatterin. Hvala, gospa poročevalka. Sedaj pa sta se k besedi javile dva. Gospod Banke. Hvala lepa, gospod predsedujoči. Gospe in gospodje, govorimo o